Zdravo, bliža se 1. maj, s tem tudi Budnice. Letos bomo jih prvič igrali doma, se pravi bomo igrali skozi okno, mogoče na balkonu, v glavnem ne bomo smeli zunaj biti. To se bo dogajalo 1. maja ob 6. zjutraj, tako da se slišimo. Pokazal vam bom kakšni ritem za Budnice, se pravi to je polka. Zaigral pa bom tudi foršlak, to pa je tisto, ki se zaigra po manjem bobnu pred vsakim maršom. Tako da bom vam najprej pokazal, kako to gre, ker pa tudi ta značaj malo pivske narave, bom jaz tudi zraven s kozarčkom zaigral in pa si razkužil roke. Vedno dalje gre ali pauza, se ustavi, da imajo trobente kakšni solo ali kateri drugi instrument. Ali pa se gre takoj že veliki boben, boben. No, najprej bom vam pokazal, kako se zaigra tale foršlak. V originalu se zaigra z dvojnimi udarci, sprej desna, desna, leva, leva. Pa gre takole. Najprej moramo naučiti ritmično, kako to gre. Bomo pa delali za to enojne udarce, bo samo desna, leva, desna, leva. To pa bo šlo takole. Osemkrat se bo zamenjalo, deveto bomo udarili z roko. No, poskusite to. Ok, naslednjo. Tu zdaj zopet desna pride. No, še enkrat. Naprej pa prije zopet isto, ampak zadnje note ne zaigramo. Tu pa je za ena pauza. Potem prije zopet isto, kot je bilo prej. Zopet z levo končamo, potem pa prije udarec in pauza. No, potem pa ponoviš prvi del čim večkrat. To pa gre ta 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 ta. Čim večkrat ponoviš. Ko ga znaš, greš na drugi del. Ta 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 ta. Še enkrat. Tretji del je zopet enak prvem delu. Pa pride pauza, ne? No, zdaj pa ta zadnji del je najtežji. Ta, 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 ta. Spravi ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Zdaj pa še enkrat na celem zaigram, lepo počasi. Tri, štiri. Dvojnimi udarci. Zdaj pa da najprej pokažem, kako so dvojni udarci. Zdaj pa tukaj je bilo to, na primer. Bum. Ako naredimo z dvojnimi udarci. Zdaj pa na primer, da ne bo tak z dvojnimi udarci dansko dosti težje, zato ker je treba narediti udarec in pa da ustaviti, tako da samo dva udarca. Lahko pa to zaigramo z multiple bounce roll, se pravi, da ne naredimo samo dva udarca, ampak jih naredimo več. Palico spustimo. Palico spustimo in se samo odbija. Tako da bo tako dosti lažje zopet zaigramo. Namesto tega naredimo. Damo, da se bodo palice odbijale. Zdaj pa bodo dvojni udarci na mesto odbijanja. Dobro, zdaj pa z dvojnimi udarci ga enkrat zelo počasi zaigram. Thank you.
tri, štir. No se pa še ga zaigram z multiple bounce roll, se pravi, da bo palica več čas se odbijala. Tri, štir. Pride polka, to pa je v bistvu kick, step, kick, step. Se pravi, sneg bo prišel, če si štejemo en, dva, en, dva, en, dva. Zdaj, na primer, da bo en tak zopet prišel, pa bomo šteli en in dva in tri in štiri in, pa bo sneg prišel na vsaki in. Se pravi, en in dva in tri in štiri in, en in dva in tri in štiri in. Potem bo to tako prišlo. Nogo zdaj jaz igram oziroma s kikom, drugače pa to, da igra bas boben po sebe in pa činele se po sebe igrajo. Zdaj pa smer pride več čas na drugo, zmes pa je na primer, ko je četrtega takta konec oziroma ko je sredina kakšnega ritma, se zaigrajo različni ritmi, na primer s šestinkami ali pa kakšna pauza za četrtinko, bom malo pokazal. Dobro, tri, štiri. In pa tako dalje. No, zdaj pa, če boš to zaigral, zaigrala, lahko kričiš, če nimaš bobna, lahko ploskaš, glavni tisti prvi ritem. Ta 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 ta